Zelo sem vesel, da v bistvu lahko nastopam na prvem Šarijevem večeru. Jaz sem gospoda Pesnika poznal še osebno in sem v bistvu dal pri njemu tudi eno knjigo. Danes pa nekako v njegov spomin predstavljam knjigo o Jožetu Plečniku, o mojstru nebeške lepote, ko sem napisal v naslovu. Jože Plečnik, kot vemo, je izredno bogat, izredno, bi rekel, pester umetnik, človek, ki je pustil za sabo globoko sled, tako rekoč po vsej Sloveniji, pa tudi na Dunaju, v Pragi, v Zagrebu, imamo veliko v bistvu tistega, kar lahko občudujemo še danes, največ pa seveda v Ljubljani. Poleg tega pa je bil odličen tudi kot profesor in nasploh umetnik, ki je vsega občudovanja vreden. In zato sem tudi o njemu v knjigo napisal, da nekako Slovenci podrobneje spoznamo to njegovo veličino. V drugem delu tega nocojšnjega večera pa predstavljam pet knjig o celjskih grofih in knjezih, pet knjig, ki so išle lani, in sicer vse od začetka celjskih grofov, od žovniških gospodov do potem Hermana prvega in Hermana drugega, pa posebej o celjski Barbari in pa seveda o Veroniki Deseniški in na konc o Ulriku drugem, v bistvu poslednjem celjskem knezu. Teh pet knjig o celjskih grofih in knezih, ki so išle vse lani, so tudi v bistvu neke vrste odolžitev naši največji in najbogatejši in krati tudi plemenitejši plemiški družini na naših tleh. Družini, rodbini, ki je v bistvu veliko prispevala tako kulturni rasti, tako kot materialni rasti, kot povezavi s svetom. To je bila evropsko spoštovana rodbina, ki je pustila za seboj velike sledi. Včasih niti niso bile preveč takih grofije, take rodbine priznane. Zdaj pa počasi odkrivamo svoje korenine. Vemo, da če ne drugega imamo v državnem grbu tri zvezdice, to so tri celjske zvezdice. Jaz sem prvotno mislil napisati eno ali dve knjigi, potem pa sem videl, da je materijala ogromno. Preštudiral sem okrog 100 različnih virov, 100 različnih knjig, 100, bi rekel, obiskov po muzejih, po knjižnicah. Vse te kraje tudi osebno obiskal in tudi v knjigah so tudi veliko mojih slik, pa veliko arhivskih slik. Tako da je v bistvu vse dokumentirano in v bistvu prikazano na ta način, da ljudje to res pobliže spoznajo. Spremne besede so posod napisali priznani doktori znanosti. Skozi celotno stvar pa je vodil profesor Franci Kralj iz Žovneka oziroma iz Braslovč. Tako da je v bistvu v tem zgodovinskem okviru so napisali v bistvu pet romanov. Treba vedeti, da se to bere kot roman, krati se pa zve tudi tako rekoč vsa zgodovinska dejstva, ki obstajajo v zvezi s tem. Materijala se v zadnjem času odkriva veliko več novega. Obstaja izredno dobra knjiga celjskih grofov Danes in nikdar več, Ane Vambrek Zamer, vendar jaz sem to stvar precej razširil in pa tudi dodal veliko novih odkritij in novih spoznanj. Veseli me, da so te knjige že zdaj zelo iskane, zelo brane in da tako rekoč so odprla vrata do tega dela naše zgodovine, ki ga vsekakor premalo poznamo. Nocoj začenjamo tako imenovane Šarijeve večere v okviru društva, kulturnega društva Severina Šarija. To je ciklus predavanj skozi celotno leto. Začel je današnji naš sogovornik, gost, magister Ivan Sivec, ki je zelo plodovit pisatelj in ob spominu 60-letnice smrti našega velikega slovenskega mojstra arhitekture Jožeta Plečnika. In predavanje, drugi del predavanja pa je posvečeno njegovim najnovejšim knjigam, pentalogijo o grofih in knezih celjskih. V letošnjem letu načrtujemo še tako vsak drugi mesec. V maju mesecu bomo predstavili novomeščana, akademika Rajka Nahtigala, rusista, ki ga bo predstavila profesor dr. Alenka Šivic-Dularjeva in bo prinesla na ogled tudi njegovo posmrtno masko, kar bo še posebej doprineslo k pomenu tega dogodka.
septembra bomo pogovarjali o problematiki slovenskega jezika, ki je vse bolj ogrožen. Potem bo tudi spomin o 500-letnici protestantizma v oktobru in pa dr. Janez Gabriječič bo predaval o rastoči knjigi. Bistvo delovanja našega društva je in temelji na dveh stebrih, dveh temeljih. Eno je skrb, negovanje in nasploh ohranjanje slovenskega jezika, druga pa je pomoč vsem tistim še neprepoznavnim ustvarjalcem na Dolenjskem, na področju kulture, v najširšem pomenu besede. Dragi gostje, vesel sem, da ste se udeležili tega večera v takšnem številu. Saj kot veste nekateri, je podoben dogodek tudi v Mladinski knjigi. Žal, ni mogoče bilo urediti drugače. Kljub temu vam želim in izrekam veselo dobrodošlico na našem prvem Šarjevem večeru, ki je posvečen minuli 60-letnici smrti našega velikega slovenskega mojstra arhitekture Jožeta Plečnika.